da se v vseh krajev glihle na internetu srečamo, je pa res en slučaj. Ampak jaz sem ful vesel, da se in dobrodošli v še eni epizodi Žar legend. Moje ime je Miha in sem ljubitelj hrustljavo zapečenih živali in rastlin, občinski prvak v teku iz gostilne, občasni gurman in od letos naprej tudi žar vpivnež. Internet nam je prinesel ogromno enih dobrih stvari. Dostop do vseh informacij tega sveta. In Facebook in Instagram, da lažje ignoriramo vse te informacije. Prinesel pa nam je tudi nove načine komunikacije in ena od njih so seveda emoji ali z lepo slovensko besedo, ki nihče ne uporablja, čustvenčki. Ko pridemo do debate o peki in žaru, imamo cel kup emojijev, ki nam lahko pomagajo pri dogovarjanju glede naslednjega piknika in kaj bomo počeli. Vsi poznamo seveda standardne žar emojije, kot so piščančji burger, staran zrezek in petka v lepini s čebulo. Ampak z emoji lahko prikažemo tudi bolj zapleteno žar izrazoslovje. Tako recimo poznamo mednarodne oznake za 3 ure na počasnem ognju, mrežna pečenka s pire krompirjem. Poznamo pa tudi tako imenovane opozorilne emojije, ki jih lahko po SMS-u pošljete vašim prijateljem, ki so še posebej primerni za poletne izlete na obalo. Recimo, škampi od predvčerajšnjem in drago ka pes. Poleg grafičnih emojijev pa spletno ozaveščeni žarerji uporabljamo tudi spletne okrešave, kar je še posebej primerno za tiste, ki se teže izražamo. Sej vemo, kako to je, a ne? Ob žaru se itak ne pogovarjaš preveč. Vsake tok časa kakšen ali pa, no, vse sem ti rekel, vreme se je pa naredil. S spletnimi okrajšavami je vse to lažje. Zakaj bi se pogovarjali, če si lahko pišemo mesiđe? Sam morate pa paziti, ker naše žar okrajšave ne pomenijo isto kot navadne okrajšave. V žar sceni recimo BRB pomen bržola, rebra, bočnik. LOL, lani odmrzneni lignji. ASAP, ali svino, ali purana. OK, odličen kotlet. OMG, ogle imam gor. Pa seveda rofl, roštil od frenda, lito železen. In seveda najbolj slavna štajerska okrešava VTF, Weberti v kaša. Danes sem se mogoče res mal veliko razgovoril o vseh teh internetnih zadevah, ampak to je zato, ker moram priznati, imam rahlo vplivniško tremo. Danes bova z Darkotom dobila v goste človeka, ki to vplivniško in internetno sceno res obvlada v nulo. Kdo je to? In kaj bova dobrega danes zakurila zanga, boste pa zvedeli v Žar legendah!